Vita živa, Mojca zopet z vami. Evo, oglašam se kot nadaljevanje prejšnjega videa. Sam na hiter, da gremo skozi, kaj smo govorili. Govorili smo o ljubezni do sebe. Govorili smo o treh osnovnih za mene pomembnih stvari. To so voda, kar je v bistvu res čisto osnovno stvar, brez katere na žalost ne moremo. Še prej bi poudarila dihanje kot kisik. Kisik je blazno pomembna stvar, ampak gremo mi na osnovo. To pomeni, da kisik je tist pristen. Najprej je kisik, jaz bi še celo kisik dala itak pred vodo. Sicer sta zelo sorazmerna, usporedna, bom bolj rekla, no. Ker brez vode in brez kisika žal ne bi obstajala, ne? Tako da, kar se tega tiče, mi je numero uno in si kar podajata številko ena in kisik oziroma dihanje in pa tudi voda, ne? In pa na koncu smo rekli, da je še gibanje, ne? Gibanje je pa, bom rekla, pristno, ker človek brez gibanja, mi smo ustvarjeni za gibanje, non-stop se nekaj dogaja v gibanju, tako da v bistvu svet se vrti v gibanju in da mi nekje obstanemo kot neka lenobna zadeva, ne, stagniramo, enostavno stagniramo, tako da kar se tega tiče, je tudi zelo pomembno. Ne. Pa dajmo mi danes vzeti vodo. Ne. Bom šla na vodo. Najprej, ker se mi zdi ključna, ker seveda smo iz vode, a ne, večina našega telesa je iz vode in nekako tudi, če imamo pomankanje v telesu vode, telo odreagira takoj, ali z glavobolom, ali s slabim počutjem, smo razdraženi, karkoli pa že, in je zelo pomembno, da imamo dnevno dovolj vnosa vode. Tako da zjutraj recimo je super, če si, bom rekla, da ste v svojo rutino, ko ustanete, da spijete vodo, a ne, ne vem, pol litra vode recimo, ne, ker telo čez noč zelo dehidrira, mi 8 ur nič ne pijemo, a ne, in je blazno, bom rekla, dehidrirano telo in takrat, ko ustanemo, je nujno potrebno, da mu damo vodo, to pomeni vodo in ne čaj in ne najprej kavo in ne vem kaj vse, ampak najprej vodo, zelo, zelo pomembna stvar. Tako da, to je zdaj čist moje priporočilo, če vi tako čute, naredite, če ne čute, narabite. Ampak jaz ko svoje izkušnje nekako sem prišla do tega, da ko začneš zavestno živeti in zavestno, bom rekla, čutiti svoje telo in njegove potrebe, potem, bom rekla, se ti odpre nov svet, no? In nekako vam želim pomagati pri tem, da mogoče tudi vi greste na to pot in da mečkan pogledate, kaj telo potrebuje, a ne, ne kot vi, kot um, ampak kaj telo potrebuje. To sta dve različni stvari, a ne, mi bi nekaj sladkega, telo pa mogoče bi rajš kaj slanega, a ne, recimo, to je čisto en tak primer, ampak mi rajš sladko vzamemo, zato ker mi nekaj sladkega, ne, tako da je zelo pomembno, da začnemo poslušati mečkan tudi svoje telo, ga začutati, telo nam itak vse pove, ampak ponavadi ga utišamo, ne, tako, dokler nas nekaj ne boli, rečemo, ah, bom jaz rajš na ta način, ne. Tako da, kar se tega tiče, no, dala poudarek danes na tem, da začnete z vodo, a ne, že zjutraj in potem, bom rekla, si porazdelite vodo čez celi dan, tam ene 3 litre je za odraslega približno, no, gor dol. Zdaj pa, če smo še bolj aktivni, da recimo nekaj treniramo, športamo, je pa še toliko več potrebe, a ne.
Tako da vzamite si mečke na znanje, no, tole vodo, sploh zjutraj, ko telo res ful dehidrira čez noč, je fajn, da zjutraj popijete kak kozarc vode. Zdaj pa še ena stvar, kakšno vodo pijemo, a ne? To je zelo tudi ena taka delikatna stvar, sploh v mestih in vodovodih, a ne, tisti, ki pač nimamo svoje vode, je prav velik vprašaj, kakšno vodo pijemo, pa koliko v bistvu imamo primesi v vodi od klora do ne bi se spuščala v to. Tako da je še to mečken potrebno vzeti na znanje, ne, da se kaj sfiltrira ali kaj podobnega, no, tako da vseeno klor ni za v telo, definitivno, ga je pa res zelo veliko tudi v pitni vodi, ne, ga že človek voha, ne, tako da mogoče še tle en korak narediti naprej, ne, da greste tudi ta step, da se pač naredi nek korak v izboljšavo, a ne, glede tega. Tako da to sem hotla nekako tudi poudariti, a ne, kakšno vodo se pije, pa predvsem zjutraj je fajn toplo vodo spiti, a ne, ne pijte mrzle vode, to sem že posnela in video, si ga lahko pogledate, da je potrebno piti toplo vodo in ne mrzlo, ker je to v bistvu blazen šok za telo, če mi mrzlo vodo dovajamo telesu, a ne, telo pa ima 37 stopinj. Tako da še mečkano ta pointa, ne, drugače pa si lahko pogledate video na mojem YouTube kanalu, imate prav cel video, 20 minut sem govorila sam o temperaturi vode, no, zakaj, kako in te stvari, tako da si ga lahko mečken pogledate. Vam ga bom kar prpela, no, na koncu vam bom ta video prpela, pa si ga lahko tudi pogledate. No. Kar se tiče vode, je zelo pomembno, da jo bom rekla, razparceliramo čez cel dan, da ni to zdaj pol dneva brez, pa 3 litre naenkrat, a ne, to tudi je šok za telo, tako da dejte si vzeti na znanje, ne vem, po kozarcih ali kakorkoli že imate flaške, kjerkoli ste in po požirkih pijete in to fajn je, da je hidrirano telo, da nima teh usponov pa pacov, a ne, tako da to mečkam še vzamte na znanje, drugače pa siguran se še javim kaj, glede tudi na to temo, današnji mesič je bil bolj ta, da pijte veliko vode, predvsem to, ne sladkanih pijač, ne mehurčkov, ne bi se spuščalo še vse ostalo, ampak voda je tista pristna in sam to vam dam na znanje. Če že pijete kavo, karkoli je že sladkega, morate pol tok več vode še spiti, da res telo prečistite, a ne, tudi teh stvari. Tako da je to zelo pomembna stvar, da ne vem, če spijete deci kave, da morate še 2 deci več vode spiti, a ne, da telo v bistvu se potem, bom rekla, sčisti, a ne. Tako da zelo pomembno je, no, da imamo dovolj količine vode v telesu konstantno, a ne. Tako lahko telo deluje normalno, se samo čisti, tudi procesi so potem, bom rekla, vsi v ravnovesju, prebava, presnova in vse ostale stvari. Kri je dovolj, bom rekla, redka, da lahko potem kisik tudi potuje po telesu in fulje enih stvari, no, ne bi se zdaj spuščala v to, ker je moj mesič bil bolj ta, da nekako vam približam to pomembnost pitja vode, ampak res vode. Tako da, evo, to je bilo spet nadaljevanje, še eno nadaljevanje itak sledi, bomo obdelali vse 3 zame najbolj pomembne stvari, tako da spremljajte me še naprej, jaz vam želim vse dobro, pa pazite nase, vita živa.